Nisem si mislil, da je to možno tudi 30 let po vojni. To bo polno bato v rože v bolnici. Ti ravaš. Tukaj smo na Dolenjskem, nad krajem Žalna, blizu Grosuplja. In tukaj smo zato, ker je v tej hiši preživel praktično celo življenje en gospod po imenu Janez Rus, ki pa pol tega življenja praktično ni živel. 30 let je preživel, no, boste slišali, kako bo sam povedal. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Ja, kar živim. Gre? Kar živim. Kje ste preživeli v teh 30 let? 30 let. Tukaj pa v slam. Tukaj je bilo, je skaden bil gor. Pritem vzdil. In sploh niste šli nikoli dol? Ne. Okrog hiše manj kot keksa ljudje hodil. Aha. Nisem smo nekamo kazac. Nikaj, nobenega niste srečal takrat? Nobenega 30 let, če so znamenil spregovoril lej sestra. Janez Rus iz Griča nad vasjo Žalna izgleda precej običajen starček. Večino dneva presedi v kuhinji, skuha si čaj ali mleko. V vas Žalno pod Gričem se odpravi lepo redko. Nekaj hrane, pijače in cigarete mu ponavadi prinese sosed. Tu in tam popravi kakšne čevlje, ampak bolj za uslugo in kratek čas kot za plačilo. Za svoje življenje potrebuje zelo malo. Kot bivši domobranec se je 33 let po vojni skrival pred komunistično oblastjo, in 33 let ni stopil iz domače hiše. Ja, to je tako življenje, pa ne porošim, ne vem. A ste vse življenje živi v tej hiši? Tukaj je rojstna hiša moja, ja. A je tukaj ste se rodil tudi? Tukaj rodil, rojstna. Kje, v kjeri sobi? Ja, tu je vstal pred, na ustran, kakor smo bili. Aha. Na ustran, tukaj je polje narenka, so začela šivati. Ko, pa ste imeli kje brata pa sester? Jaz sem brata pa sestra zdaj. Enega brata pa ena sestra? Pa sestra, ja. Aha. Kaj ste rekli, da ste začeli šivati? Ja, brat se je, jaz sem ubil, potem je bil pisan, da je naredil izpit. Jaz sem zapopil brata in naučil. Česa? Kaj ste bila? Čevlarja? Čevlarja. A je to imate te čevlarske mašine tukaj? Ja, ja, ja. Pred vojno je bratoma Rus posel cvetel. Strganih čevljev je bilo vedno dovolj. Ti, Jože? Veš kaj, tale bilanca je pa premehna, ne? Drag bo večjo. Ja. A si ti resno mislil tole z novo bilanca? Ja, sem pogledaj, koliko moja nabasa, ne? Se vidiš, da ti vse po treh leti. Od pobiranja no profita, morava nekaj večga. Ja, nekaj večga, ne? Super. Si predstavljaš takole delavnica pa napis čevljarstvo bratov Rus. Ja, super. Super, ne? Ampak, Janez, veš kaj, ti si vajenc pa pomožnik, ne? Ja, vse vsi vemo, da si mojster, ne? Ampak jaz mislim, da tudi pomočnik lahko sanja v novih, večjih prostorih. Sicer pa vse sem jaz dober pomočnik. Zapobiraš mi to prav? Čak, malo, no, še ti. Jane! Veš kaj, to je pa že preveč, ne? To je pa že preveč. Nekaj pokazal, nekaj. Kaj je? Kaj pa je to? Ste videl tole? Ne, kaj je to? Veš kaj je to? To je pa fotoaparat. Fotoaparat? Pazi, da ti dol ne pade. A je to pravo? To pravo, kako misliš. A ti všeč? Mater je lep. Kje se ga podobno? To je sam za vzune. Kako se pa to gleda? Veš, da na soncu slikati. Aha. Kje se ga podobno? V Ljubljan sem ga kupil. V Ljubljan? En let sem ga hodil gledati, si predstavljaš. Dobro, a? Dobar. A ga bova kaj sprobala midva? Ja, lahko ga sprobava, sam borba ga na soncu, veš. No, fino, jutri pa ne dela, ne?
Jutri je nedela, pa si lahko vzamejo prej, ja. A ste imeli fotoaparat? Ja, sem imel. Tole ste videli? To je pa brat. Aha. Pa tudi dirkal, da li? Ja. Pa ste mogli veliko delati, da ste zaslužili toliko? Ja, seveda dost. Veselje smo imeli, te, da so se na delje malo prepeljali. Oni pa bi na vanne kalo, ampak vozili smo se skupaj. To pa je brzina, a? To je, ja, ja! Sa pazi tukaj! Tole pa kar naporan. A, pa si me. A je lahko, Janez? Ja. Tukaj bi pa ti mene lahko fotografiral, a? Ja. Janez in brat Jože sta bila daleč naokoli edina, ki sta imela fotoaparat. Nedeljski izleti s kolesom in fotoaparatom sta ima pomenila res veliko. Veliko sta delala in živela sta življenje kot le malo kdo v tistih časih. Dobre, ja. Goredo. Ej, Janez, a ni tale una? A, to je tista. A veš, kjera, kaj se zaveš Prvaša gledova? Prvaša gledova, ja, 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 ja. Pa zelo je, da ravno kar prihaja tudi od Maše. A se ti sliko zna? A se ti sliko zna, misliš? No, seveda. Se hecaš? Pa misliš, da se ne bi ustrašila? A tele mašince? Tele mašince, ja. Ne. A? Ta mašinca vaja bo še zbližala po šinu. A misliš? Ja, ja, sigurno. Ja, fino. Ja? Sigurno. Malo naprej, naprej. Naprej, naprej, ja, še malo, nazaj, nazaj. Ja, ja, vredno. Kaj te pa zdaj, jaz te izpišla? O, sploh te nismo opazila. Dobar dan. Kaj pa ti? A šššš. Jaz naše grem. Z vaše? Ja. A ti sploh veš, kaj je tole? Ja, kako pa naj bi jaz videla, kaj je to? Ja, z slike se delajo z tega, ne? Aha, no se to... Poznaš? Slikala sem se že, sam noter, pri fotografu. No, na vse tale fotoaparat je pa za oduzune za slikati. Aha. A bi se ti slikala z Janezom? Ej, ga serno, kaj bi se jaz z Janezom slikala? Daj, no. Ne se mudi doma. Se nagrizom, no. Ne, ne bo tako sramežljiva, no, daj, postav se eno slikco. Tole, lej. Živa pa tudi nisem. Kar tamle se postav? Tako, ko se postav, ne. Nič ti ne bo naroden. A bar sem, da se mi ne bo sta pa smejala. A, ne bo, ne bo. Ker skupaj stopka. Ker mi že prid. Kole. Vajno, dobimo sliko, peta malo skupaj. Krpeč. A še bo blizu. Stopta, ja, še malo. Tole bo pa dobro. Ker malo se še stisem, ta Janez. No, dobro, no. Skoraj. Ker okrog pasujo za grab. Takole, ja. Dobar je. Kako je tole? Šla punca vaša? Ja, punca, da tako, ko sem izdral. Saj sem... ja, ni več. Oziroma pa nečena, da je reč. Mene nekaj, da me pristri. A ste imeli kakšno punco predno ste šli? Ja, se vidite, da je. A čakala vas pa ni nobena? Ne, nekaj pa čakala, ki ga ne vložiš, ki so za mene krance na naredi, da ga ne več. A to ste pa v vojski? Ja, to po vojski. To je pa na Mosade slika. A ste bili v vojski takrat, ko se je vojna začela, 39? Ne, sem bil pa da na rožnih vajah. Jugoslovanska vojska je takoj po začetku druge svetovne vojne razpadla. Med italijansko okupacijo je bil Janez kar trikrat zaprt, ker ni hotel v legijo. Po razpadu Italije so oba z bratom mobilizirali partizani. Najprej Janeza in potem še Jožeta. Janez. Tako da drug za drugega nista vedela kar nekaj časa, ki je sta. Jože, a si to ti? Kam greš? No. Kam greš? Zivam se gleda. Tele za bataljone. Kohaj mi vse tele. Ha? Ti? Ja, znaš, tam se greje. Zjeve. Se greje. Hvala, tako že bo. Meni se saj strivati ni treba. Jaz sem čivo popravljen. Upam, da bo kmalo konc tega. Roželine. Jaz sem mislil, da bo konc. In če takole se včasih spomnim, dovolj nežalna. A, se spomniš tisto.
čuvarstvo, Rus. Brata Rus. Brata Rus. Ja se, če bi videl, kako časa še straja tole, tudi je že po mojem mojster rato, ne? Resko bi lahko tudi vzel. Ja, reska, ja. Se slikam vam poskos pa šep. Upam, da bo že hmal konc tega sranja. A vas tudi kaj zebe? Ja, nič ima ve. Dobar. Tak, ne ves. Ti dam še cigarete. Ti imaš žan se dosti. Da skrb ti dam. Dobar, druže. Upam, če bo dal, se še vidim. Ja, jaz tudi. Srečno. Srečno. Janez? Lonca, Janez. A pa glih ti moraš iti. Takrat sta se brata Rus videla zadnjič. A ste brata še kdaj videli pol? Je takrat... Tam, na Vesel gor, od Veselja gore, med okroglim, se bi poslal na patrolja na Mirna. Aha. Tam sem pa brata videl po meri, ko jo moraš proti iti. Sem jo pa cel vodcu. Pa same Trebance. Trebance so prišli dol na Mirna, so pa tam domačini bili, so na Musandamu. Sem pa samo s tomu zapašli. No, fantje, temle smo pa mi doma. Slišal sem, pač, da če te Nemce dobijo pod uniformo, da pobijejo vse. Če pa smo kot civili, da ne bojo posili živeti naprej. Jaz imam svoje doma tukaj. Ja, dajmo se zmen, saj smo vsi, imamo vsi svoje doma, pa imamo. A pustimo, pa gremo domov. Ja, dajmo se zmen, pa imamo vsi, saj bo vsakoga najdel. Jaz bi šel domov. Ja, pa gremo. Potem pejmo. A greš tudi z nami? Kar pejte, jaz nimam nobenega tukaj. Petno, smo še znajdu, pet. Pet. Janez, pet, se bo že znašel, pet. Jaz sem že po kakšen hiš, sem bil pa tam tri dni. Potem so pa Nemče prišli, zaposlja pa brali moške, pa legitimira. Zdaj pa, kateri se je domaca jih še spusti, jaz sem pa tudi. Nemci vas niso dobili s puško? Ne, ne. Že petka vržena. Hvala Bogu, če vas s puško dobili, pa ne. Ja, si vede, ne, če imaš matika v rokah, se bolj nekaj nucaš. Pol od Nemcev ste prišli pa domov? Sem. Tako sem prišel domov. In? Ste bili, koliko časa ste bili doma? Samo dva dni. Samo dva dni, kaj pa je bilo pol? Pravijo, da Nemče šazajo, ko dobijo, ker pobijajo. Ja, sem slišal, ja. A pa ja, ne. Ne, Bog ved, kaj je z Jožetom, z bratom. Ja, po moje ni hudega. Se sam čevlar, se vse ni v bitki. Ja, ne vem, če bo tukaj velal, kaj ti praviš. Ja, če bi šel direkt v bitko, pa že tako pa samo. Če te Nemci dobijo, ne vem, če te je vprašala, če vlaraš ali kaj drugega. Ja, to veš. Veš, pa še to sem slišala na vas, da pravijo spet, da jih partizani nova mobilizacija pripravljajo. O, kaj bo še tega. To se samo govori, se mogoče, mama. Ja, neč, vse te slabina še čaka. Pa za puško pa ne prijemam nikoli več. Če le bo udal nikoli več. Kva? Pridem! Pa je! Trka. Janez, ostani. Janez, kaj? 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 Janez, kaj?
Kaj pa tako razbijate? Smo slišali, da je Janez doma. Ni ga. Janeza ni doma. Ej, postej. O, bojdi. Kako ga ni? Ni ga. Nami bo šel. Ej, oj. Maj, kak je Janez? Ja, Janez. Kakšen je Janez? Kaj imate pa dva krožnika? Ja, kaj hčerka pa jaz, pa sami sva jedli. Daj, da še vam pogledam. Sam nisem, ne. Prvo zelo ne treba iskat, kaj ga ni. Ja. Sliga! Ja, no vidiš, a nisem rekla, da ga ni. Ni on. E, to ste pred partizani, ste potem šli v Ljubljano? Tako pa bo izlazila spet pa za domobrance. Kako bo, da so partizani spet prišli po vas? Ko so ofenzivo grijal, partizan se je skril, pa je pa spet, ko so Nemci napeječi, v njej pa spet doma sam. Tako je zdaj to partizani delali. E, pa katerega so da bi spet mogoče z njim. Ja, nič drugega ne bilo, kateri je bil biti, je bil biti. Takrat pa se je pa spet. A potem ste pred partizani šli v Ljubljano, zato da vas ne bi pobrali, se vas pa domobranci mobilizirali. Ja, ojej. Se ne smogo rešiti, nek se mogo biti. Kako je bilo pa na koncu vojne? Zdaj sem bil pa doma, sem bil civil. Pošto. A so vas spustili, domobranci? Iz kalesan sem pol. Sem si pa labanje upil. Sem se mi iz kalesa moral, Ljavišnji gor. Fado ste iz kolesa? Banjal bo, en mesec pa pust sem bil nezavezen, tako sem imel nemški doktorje v rokah. No, potem sem pa tisti let po hosti bil, sem pa santička poslušal vse, pa se postajtel. Čeprav je bil Janez civilist, je bil nazadnje pri belih in zato se je po vojni raje skril v gost. Čakal je na brata, da bi se vrnil iz partizanov. Sam skrival, sam, svoje... sam, po vojni se nisem, pa jaz sem čakal, da bo breta tako odpožil, nisem mi ne volil, da je breta ubit. Lonca, Janez. A pa, glih ti moraš iti. Glih ti moraš iti. Kje so ste pa v gozdu živeli? Vsak je prišla sestra, ko je prinesla malo skorja, naslana, neshajana. Jaz sem pa v bregi, aj v kakšnem granu pa malo vode, da bil. Še mu hlejša sem. Voda pa skorja, pa sem cel let preživ, pa sem še živ. Ne bi ne tople hrane. Janez! Janez! Zdaj, zapravo, to si šla. Joj, nič ne vemo.
Nič ne vemo, kaj se dogaja. Nobenih novic nimamo. Ne. A misliš, že so ga ubili? Ne, vse po partizanih. Kaj pa mama? Kaj pa, če so ga Nemci? Ne. Kaj? Ne morijo, ne? Kaj z mamo? Oh, daj, nehi, Janez. Mama vsak dan jutro. Sploh ne vem, kako se bo to rešil. Sam se sebi se. Se bo z mamo, no? Ne vem, kako da bo. Spali ste pa kar na tleh? Ja, kje pa. Na zemlji smo tako, kot... sem nam upošel, da sem se pariziral, brala sem tako zaraščen. Ja, seveda, ste niste več bril. Ja, seveda, ne. Jaz sem bil, kaj ja, sem bil vsak strašil, ko me videl. Nisem ustanajno, da sem mogel odgibati. Jej, kaj takrat so vse doživiti. Kje je tista hosta? Degor. Ne tukaj. Tukaj sem tam. Naravno, kje ste pa pol nazaj prišli? Tako, čez jesen sem pa iz hoste pošel pa, tle po tej strani. Pa tukaj le iste zem, tle sem šel pol hiša noč. Prvega novembra leta 45 je v hosti postalo premraz. Janez se je po pol leta skrivanja umaknil v domačo hišo. Takrat ni vedel, da bo moral čakati 33 let, da bo spet prestopil njen prag. Janez, a te kdo videl? Ne, upam. Obeden. Obeden. Ja, moj Janez, ja koga za pandarjeru šta? Oh, Janez, sam da si pršo nesel si je malo. Mama, ja pa sam idem, a kaj se sliš, a kaj se sliš, sam obeden slišim. Janez, sam da si živ, no. Ti, Janez, mečkaj, mečkaj boš pala. Mori, da se jede, pa da pošel vračen. Mama, hori, ide. Mam kruh, kada jate. Se ga je spekla zate. Pa mi bo. Janez, bejte, vi nite boj. Oh, te je pravda. Sam da ga nam kaš vidu. Tukaj gor se preživel 30 let. Ja, 33, 3 meseca mi. Ja, to so tako življenje na prvošem nebenu.
Samo da pride Jože nazaj, pa bo vse spet v redu. Si predstavljaš tole? Glavnica pa napis. Čelarstvo, bratov, Rus. Ja, super. Super, ne? Lucka. Lucka. Vse je v redu, nobeden ni neč opazil. Hvala Bogu. Pšššš, po krožnik bom zvečer prišla. Tjale gor ga postav. Pa tudi po zim ste bili tle gor? Pa letim po zim. Deš sonca, nič tukaj gor zim. Cela leta. Da kažem pa berim, da sem bral. Bral? Ja ne zude. Ja ne živja. Tak življenje nekaj hudega. Joj, dajte ne. Tako težko tako stvari ponavljam. Janez je večino časa presedel. Jaz sem bil na seniku 5 minut, pa se mi je zdelo, da je na uro ne bi imel kaj početi. Po enem dnevu bi verjetno znoril. Razmišljanje o enem mesecu, o enem letu, ali celo o 10 letih, to je že izven uma. Po vsem tem si poskušate predstavljati 33 let. Nemogoče. Ali vsaj na meji razumljivega. Janez je imel obleko, dokler se ni ta strgala. Ta staro je potem sestra zažgala. Za njim ni ostajala nobena sled. Od začetka se ni ne strigal, ne bril. A je vas je kdaj šla prašati? Mislim, je šla kdaj prašati dol, če bi lahko vi prišli nazaj? Ta soseda je prašala, sem jaz naročil, da ne praša. Tla dol soseda, kaj ima 100%. Kaj misliš? Da če bi tako naredila, kada sem jaz, če sem jaz pobegla. Ha? Pa, ti bi se pa prav notkole. No, ma bi se pozanimala, kaj bi se zgodil, če bi se vrnil. Če bi mi kaj hotel. Da ne bodo bolj kaj posunil. Ja. Hvala. Jaz sem že čist zmešan. Res. Ja, vem. Jaz res več ne plačam na jaz. Čist sem zmešan. Čist. O, Micka, dober večer. Ja, kaj pa ti, koha? Pa si kar sama, ki pa imaš Janeza? Janeza? Ja, Janeza, ja, nič ga ni videti. Čez mejo je šut, kako vsi drug. Kaj pa bi druzga? Kaj pa, se mu druzga ni kazal, veš. Sploh, kar ne gre, da take. Kaj pa čmo nucat? A mislite? Ja, ja. Kaj pa če bi se vrnil? A bi se on lahko vrnil? Vrnil? Ha, se je smešna. Vrnil samo kišče lahko, a veš? Tako? Drugač ga pa nimam, a kaj nazaj več. Ja, ja. V kišti? Ja, v kišti. Pa raka, da že kar pride, pa ampak v kišti. Jedli ste pa samo enkrat na dan? Samo enkrat, pa malenkrat, pa čist novana hrana pusta, da bi se kaj več zelo, ne. Mol kompirje skuhala sestra.
Zobnice mi bo, nisem mogel salata jesti. Aj, zobnice mi? Vse ve, nekaj so vse umpali. Ven so vam padli? Vse, vse. Pa to vas je kaj bolelo, ali? A ti, ko sem je tako, da nisem nič videl. Usta nisem mogel odpirati. Pa se vse pozdravilo, sam je zmrzla vodo. A sam zmrzla vodo ste zmrzla? Sam je zmrzla vodo, sem usta odpiral na mučke, bila teko. Pa sem pa zabil, da će vam padati. Sirijaš, o, križena gora, kaš, mriješ ti. Ubogi Janez. Kako ste pa na stranišče hodili? Ste imeli kakšno kišto gora, vite? Se mogoče, vsak teden enkrat sem šel, nisem več hodil. Vsak teden enkrat. Enkrat na teden samo? Samo enkrat na teden. Ko malo jedel? Ja, ko sem tako malo jedel. To je čudo življenje, veste. Očeta takrat niste več imeli, ne? Oče so že umrli pred, ja. Mamo sem pa zdaj, kar sem v slambi umrl. Jaj. Po 20 letih se je Janez tudi že bril in strigal. Včasih je predvsem zaradi mame prišel tudi v hišo. Janez, sin moj. Mama. Miska! Miska! Mama. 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 Ljubljena, mama. Janez, po sosede grem. Mama. Skrit se moraš. Mama. Janez, skrit se moraš. Mama. Skrit se pejt. Pol na mamin pogreb, niti na pogreb niste mogli. Kar smo si ta punčka videla polepa. Šla na pet, da sem nadabil. Ja, miličniki so začeli nositi obvestila, da naj bi bil še živ tam, da naj bi se skrival. V začetku nismo verjeli temu. Ne? In seveda naročil sem, zbirajte podatke. Ne? In so zbirali res. Delala sem v trgovini v Žalni. Sestra od Janeza je hodila v trgovino po kruh. Druga stvari ni kupala, je bila zelo previdna. Samo kruha je pa zmanjkala, pa me pogleda pa prav, joj, prav, kaj pa zdaj. Jaz sem takoj vedela, da kruh nagre samo za enega, da bo še tudi Janez lačen. Ampak nikoli se nismo mogli, nismo imeli toliko dokazov, da bi lahko vstopili v tam ustanovanje. Da bilo tudi zakonito, ne? Ker kdo bi si mislil, da je on to klice skriva? No, jaz sem prišel enkrat gor sestri in sem rekel,
kje je Janez. Pa je rekla, mi pustimo, mi vas pustimo na gmer, vi pa nas lajte. Druga je izvedla pa to, ki je šla sama v Grosuplje, peš le gor čez Gotino, pa le gor skus, zelo skrivnostno je bilo. Je šla pa take stvari, da je niso vedeli, po klince, po tobak, pa take stvari. Ker so le prišli taki podatki, da bi bilo verjetno, sem pa rekel, pejte. Si misli, da je to možno tudi 30 let po vojni. To ima polno bato v rože rumnice. Ta nas bo postrelil kot sucke. Fante, ne nam bodo špilo kakšne heroje, če začne streljati. Kaki heroji, to je gotovo nenormalen. Zihar ima celo rožano lahko streljanje. Slušaj. Pripravljeni na vse, ker nismo vedeli, če je oborožen. Nalog za preiskavo, mamo. Za kakšno preiskavo? Znam, ne se sekirati, vi točno veste za koga. Ne, nič, ja, ja, nič ne vem. Kaj povete, kje imate svojega brata? Brata? Ja. Brat je med vojno zginu. Ni ga. Noben ga ni. Dajte povedati, kje imate brata? Ni. Med vojno izginu. A ja? Med vojno izginu? Čega so pa te cigareti? A? Moje so. A to vaše? Kaj pa žiletke, ki ste jih kupali? Dete, dete, no. Kje imate brata? Na skrdnu je. A na skrdnu? Orožje. Kašen orožje. Koga lahko pa pokličemo? Janez! Janez! Prite dol, tukaj je Milica! To te strah čisto. Nič vam ne bo. Sam lepo dol prite, pa bo. Strane dajte, se nič hodočem. Kaj dol prite, pa nam nič narobe. Se ni nič hudga. To, kar počas, lepo. No, dajmo, kar počasi, tako dalje, ja? Neč kot glavna, tako tele, počasi, še, ja? Še tele malo. Tele kole lahko vsem stran dati. Kje imate pa čevle? To mi je. Kje? To mi so. Boste šel z nami zdaj? Kam? Zakaj? Samo malo pogovoril, sem ubojte se zdajle. A mu pol eno rekel, pa mu pa videl, kaj bo. Se pa kar vrti. Dobar, gospa, se nam nič narobi, že v redu. Po 33 letih je Jana stopil iz hiše. Miličniki so ga morali držati, ker je skoraj pozabil hoditi. Sestra Micka pa je bila prepričana, da ga bojo ubili. Sveta se na odmah povedla. Triglav! Triglav! Janez je mislil, da miličnik govori z njim. Ni vedel, da je govoril po radijski vezi. 33 let ni videl nobenega napredka, nobene civilizacije. Oboroženi miličniki so bili Janezovi angeli od rešitve. To jim je kasneje priznal tudi sam.
ki pa, so ga pa k nam pripeljali, je pa en tako revšče zbegan človek, bolan, brez zob, skoraj govorit ni znal. In seveda potem tam smo ga pa izpraševali. No in takrat je pa on povedal, je mislil, je rekel, jaz sem mislil, da me boste peli ven pa v strelu. In sem rekel, zdaj tega ne delamo več. To je minulo, sem rekel, to naj bi bilo včasih, zdaj pa ne to več. Sem rekel, da je redna služba zdaj. Ko se je najedil, smo se pogovarjali za to v sobi, tam mali sobi, je pogledal čez okno ven. In rekel, Magona so bogati ljudje, kakšne velike hiše so se naredili. To je mišljeno na bloke, ker on jih ni prej videl. 15 dni sem mogel v Ljubljano hoditi. Kam? Enkrat kam na zdravih dugiš, drugo je on dan je vod. Zdravniku? Ja. Se prijel. 3 dni sem bil pa na psihiatri. Pri psihiatru ste bili? Ja, seveda. Kde še sem zamodili. A ja, so oni so mislili, da niste normalen? Četrtega januarja leta 1978 je bil Janez svoboden. Pravi, da je bil kar malo prestrašen pred novim življenjem. Sam ni vedel, kaj bi počel. Končno je tudi izvedel, kaj se je zgodilo z bratom, ki ga je čakal in nikoli dočakal. Nemci so takrat pobili cel bataljon partizanov, 136 ljudi in med njimi tudi Jožeta Rusa, Janezovega brata. 10 let starejši sestri Micki se je duševno zdravje hudo poslabšalo in je kasneje umrla v psihiatrični bolnici. Pri 65 letih, ko je bil zrel za upokoj, je Janez nastopil službo v tovarni Kovinostroj. Pravite, 2 dni nihče delal, vse so vsi hoteli slišati njegovo zgodbo. Najbolj si je želel umetnih zob, da bi zopet izgledal kot človek. In kot se rad pošali, da bi ga sploh kakšna pogledala. Če ljud smo vzdravljal, pravila, znači, še iz ta škrbina bom spalila. Pa sem rekel, prosim, dajte, da bomo te hitro naredili. Bena mara. Poj, kad sem prišel nazaj, ki mi je počel vzdala, takrat, bolj umet se bi narejen. Rekel, da boš pa lahko kakšno ugrizno. Se je predstavil nazaj. Ja, tako življenje. Sem bil takrat nisem bil nič. To je Janezova 200 let stara ura, ki je tiktakala vseh 33 let Janezovega neživljenja. 33 let je dolga doba. Da bi si laže predstavljali, vam bomo na hitro pokazali, kaj vse se je v tem času zgodilo. Mogoče je najbolj žalostno, da se je moral Janez skrivati teh 33 let. Vendar, kot pravi sam, je zato danes še vedno živ. In ni prav, da ga še danes vsi poznajo samo potem, da je skrivač, pa če on to hoče ali ne. Rad bi bil predvsem Janez Rus iz Hriba nad Žalno. In Janez Rus je iz mladeniča postal starček. Ko so ga našli, je bil star 65 let, vendar jih ni kazal toliko. Izgledalo je, kot da je bil konzerviran, kot da se mu je čas ustavil. Jaz sem tu leta bi rad prodal, pa začel naprej živiti. Tako življenje pa naprošim ne danemu skrivat, obdružen tu grehu, jaz pa nič krijal. Ja, se načutim kriv, tako se nisem takrat in danes ne. Kakr se na ljudje vzame, vsak pa so jaz edina ta življenje skus, tak sem ga pa jaz. Težko življenje tako. Naprošim ne pa nove. Pa ne zelo. Produkcijska skupina Manga.